Učimo se hindijščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. तैयार करना, Pripraviti. पकाना, Kuhati. काटना, Rezati. बारीक काटना, Sekljati. स्लाइस करना, Narezati. छीलना, Olupiti. धोना, Oprati. खंगालना, Splakniti. सुखाना, Posušiti. उबालना, Zavreti. तलना, Cvreti. बेक करना, Peči. ग्रिल करना, Peči na žaru. भाप में पकाना, Kuhati na pari. हिलाना, Mešati. मिलाना, Zmešati. डालना, Naliti. जोड़ना, Dodati. गरम करना, Sigreti. ठंडा करना, Ohladiti. परोसना, Postreči. चखना, Poskusiti. मसाला डालना, Začiniti. छानना, Odcediti. ढकना, Pokriti. खंगालना, ठंडा करना, डालना, Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashkaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.